Torej, glede na zadnje zaplete pri privatizaciji zavarovalnice Triglav, Terme Olimje, premikajo se torej različne kategorije določena podjetja, se zdi, da v bistvu že nekaj mesecev delate ta proces za to, da pravzaprav ne gre zares do konca, ne gre naprej. Da vse skupaj stavlja. Nasprotno, proces pripravljanja strategije gre intenzivno naprej. Mi smo pravzaprav tik pred tem, da sprejmemo dokončni predlog, ki ga bomo poslali v parlament. Stalo je še nekaj odprtih vprašanj, v katerih smo se danes pogovarjali v okviru koalicije, tudi s pristojnimi ministrstvi. Ta vprašanja bomo še danes usklajevali, če dosežemo uskladitev, bo jutri zadeva v odločitvi na vladi in počakajmo do jutri. Ampak zavarovalnica Triglav? Poglejte, tudi zavarovalnica Triglav je eno od teh odprtih vprašanj. Tu je kar veliko strokovnih argumentov, ki jih je treba še preučiti, oziroma smo že preučevali. In smo pač tik pred dokončno uskladitvijo, tako da normalno pa je, da tako pomemben dokument, kot je strategija naložb s klasifikacijo, odpira neka vprašanja in zato je prav, da seveda se strokovnega in političnega vidika vsak posamičen primer in skupno strategijo natančno preučimo. To delamo in kot rečeno, do uskladitve bo prišlo, upam, da že do jutri, če ne pa morda kakšen dan kasneje. Desus ustraja ne, pri tem, da bi zavarovalnica strateškega pomena ne ostalo v državni lasti. Torej, kakšen kompromis je sploh zdaj možen, kdo bo moral popustiti? Glede, Desusovo stališče, kot ga javno izražajo znano, tudi na koaliciji bilo predstavljeno, kot rečeno se tu soočajo politični in strokovni argumenti in danes poteka nadaljnje usklajevanje in sem prepričan, da bomo prišli do prave rešitve, verjetno že do jutrišnje seje vlade oziroma v teh dneh. Še ena zadeva, Terme Olimje so zdaj med pomembnimi naložbami, ampak Terme Olimje so bile že v prvem privatizacijskem paketu, torej tisti, ki je 2013 potrdil državni zbor. Vi ste bili na stališču, da v ta paket ne bo se posegalo. Ne, tu verjetno gre za nesporazum, tu ne more biti prekrivanja vsa podjetja, ki so na spisku, seveda 15 podjetij, so bila tja uvrščena še v prejšnjem mandatu, prejšnje vlade, ostaja na tem spisku, tako da strategija, ki jo zdaj pripravljamo, ne zajema teh naložb, kot rečeno pa glede odprtih vprašanjih je pa še zelo malo in jih bomo, upam, rešili danes, jutri, tako da delamo intenzivno na tem. Kako je s Telekomom, bi lahko o njem recimo razpravljal že jutro, ali pa v naslednjem tednu bo zadovoljil en kupec, se čaka zdaj pač na zvišanje? Torej, kot veste in kot vem, postopek odločanja o prodaji Telekoma še poteka in veste, da to ni v pristojnosti vlade oziroma v moje pristojnosti, zato tega ne bom komentiral. Gospod Židan je nekako omenil možnost oziroma rekel, da se bi zauzel za to, da bi SDH na skupščino prevalil odločanje o Telekomu. Kakšno vaše stališče bi se vam zdelo to sprejemljivo? To je odločitev SDH-ja. Če se bo SDH odločil, da ne da prevali odločanje, ampak da seveda se obrne tudi na skupščino, da ta oceni morebitno njegovo odločitev, bo seveda skupščina opravila svoje delo, v tem primeru vlada kot skupščina, ampak glede, postopek je še v teku, kakršnekoli to vrstne napovedi so preuranjene, mislim, da ni dobro, da kdorkoli strani vlade tak postopek komentira, zato tudi sam tega ne nameravam, ker to ni v pristojnosti vlade. Kakšen je realni, dejanski namen tega razpršenega lastništva? Katerega razpršenega lastništva? Pri pomembnih naložbah, torej, da pač je razpršeno lastništvo, ne pa večje od lastništva države. Ja, to je eno od pravzaprav tudi zahtevnih ekonomsko-finančnih strokovnih vprašanj. Jaz predlagam, da kljub temu, da sem bil danes z tem vprašanjem detaljno seznanjen, da o tem lepo vprašate pristojnega ministra za gospodarstvo oziroma za finance, vam bodo dali verjetno bolj kompetenten odgovor. Gre pa za eno odprto vprašanje, ki seveda tehtno tudi ima strokovno utemeljenost v marsikaterem primeru, tako da o njem danes bomo še tako strokovno kot tudi politično razpravljali. Nekateri so kritični ravno za to, da v bistvu pomeni ravno ta primer ustavitev privatizacije Slovenije. Glede, na tako vprašanje se ne da odgovor. Nikakor ne gre v Sloveniji za kakšno ustavitev privatizacije. Mi zdaj pripravljamo strategijo naložb,
ki mora biti konsistentno v skladu z zakonom, ki predvideva tri kategorizacije, strateško, pomembno in portfeljsko. In seveda pri tej kategoriji pomembno se normalno, glede na naravo te kategorije, zastavi tudi vprašanje, ob tem, ko ima država seveda pripoznan nek fiksni delež 25+1, kaj je s preostankom. In to je povsem legitimno, tudi strokovno gledano, zastaviti vprašanje, kaj z ostalimi naložbami, ali jih dovoliti le razpršene ali ne. In to je zdaj vprašanje, s katerim se ukvarja tako strokovna skupina kot koordinacija na ravni ministrstva. Tako da, kot rečeno, jaz pričakujem do jutri že rešitve. Glede na to, da je odprtih vprašanj zelo malo, je povsem možno, da bomo do jutri uskladili stališča in jih potem torej inkorporirali v strategijo, ki bi jo lahko jutri sprejela vlada in potem poslala v državni zbor. Če pa bo kakšno vprašanje še odprto, bomo pa jutri potem se odločili za nadaljne korake. Danes popoldne bo Brusel vsem članicam Evropske unije poslal priporočila glede reformnih programov. Kaj pričakujete, da bo Brusel priporočil Sloveniji in pa katere reforme so tiste, ki bodo najprej na spisku, da jih ta vlada uresniči? Poglejte, mi smo svoj nacionalni reformni program pripravili. Zdaj, kaj bo komentar Brusla, kakšna bodo priporočila mnenja, ne morem napovedovati, tako da počakajmo, da do tega pride in če bodo takšna priporočila mnenja, jih bomo potem seveda normalno komentirali oziroma se na njih ustrezno odzvali. Evropska komisija govori o akcijskom planu za imigraciju. Koliko je Slovenija politički i logistički spremna i koliko prihvatiti ljudi ako budu kvote po određenim zemljama? Na seji Evropskega sveta v aprilu smo sprejeli skupno izjavo voditelji držav, da bi odločitev o tem, koliko bo posamezna država pripravljena sprejeti begunce, seveda pod določenimi izpolnjenimi pogoji, temeljilo na načelu prostovoljnosti. To stališče še vedno velja in zdaj seveda, če bo komisija predlagala obvezen sistem kvot, bomo morali v vseh državah članicah in potem skupno na Evropskem svetu o tem opraviti razpravo in sprejeti stališče. Slovenija želi biti solidarna, želi pomagati beguncem in drugim članicam Evropske unije, ki se najbolj soočajo s tem vprašanjem. Zato sem že na samem Evropskem svetu poudaril, da smo neko določeno število beguncev pripravljeni sprejeti, pa tudi na druge načine pomagati. O konkretnih številkah pa tu ne morem zdaj govoriti, kajti gre najprej za to, da se preuči predlog komisije, potem pa tudi, da se na pristojnih ministrstvih ugotovijo kapacitete, ki bi bile v takem primeru lahko na voljo, tako da za te odgovore bo čas v prihodnjih tednih, ko bomo stvar natančno preučili. Če pri razpršenem lastništvu ostane ta kriterij, da noben zasebnik ne more imeti več kot četrtino, torej več kot država, želite tudi vi morda vsaj delno ta pomislek, da to potem ni realna privatizacija? Ravno zato, da se ne bi špekuliralo v teh zadevah, se ne želim zdaj na hitro odzivati na tako zahtevno vprašanje, kot je vprašanje razpršenega lastništva v tem preostalem delu, kajti kot rečeno, o tem razpravljamo, danes smo to razpravljali v predhodnih dnevih in tudi bomo še danes s tem razpravljali, predvsem tudi s pomočjo strokovnih argumentov, s pomočjo konkretnih podatkov. In jaz mislim, da je pametno počakati do jutri, ko bodo neke rešitve na mizi in bodo morda vse te dileme že razrešene. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Hvala.